Odkrite glavne funkcije sistema Erling 2 našega novega intuitivnega in inovativnega povezanega tabličnega računalnika, ki zagotavlja neverjeten užitek v vožnji. Tablični računalnik Erling 2 bo z inovativno konfiguracijo in 22-centimetrskim pokončnim zaslonom na dotik najprej vgrajen v vozilo novi Espas. 22-centimetrska diagonala zaslona omogoča dostop do več funkcij, uživate pa lahko tudi v izboljšani vidljivosti. Ostali modeli naših prihodnih vozil so lahko opremljeni s 17,8-centimetrskim ležečim zaslonom. Nova funkcija tabličnega računalnika Erling 2 glavne funkcije lahko upravljate ali jih pregledujete preko svojega sistema. Izberete lahko osvetlitev znotraj vozila ali prilagodite način vožnje Multisense, vključno z nadzorom nad funkcijami za pomoč pri vožnji. Izboljšana oblika tabličnega računalnika Erling 2 omogoča naravno in intuitivno upravljanje. Široke tipke in jasno označeni gumbi so ergonomsko oblikovani. Z razumljivimi in kratkimi meniji boste sistem lahko nastavili hitro in preprosto. Ko vstopite v potniški prostor, se računalnik Erling 2 samodejno vključi s posebnim pozdravom. Glavni zaslon sistema Erling 2 sestavljajo štiri domače strani. Prva stran prikazuje uro in podatke, povezane s profilom, fotografija in ime. Vrstica vam omogoča vpogled v vse podatke, povezane z aktivnimi funkcijami. Za ostale tri strani lahko nastavitve v celoti prilagodite po svoje. Glavni meni je sestavljen iz treh območij. Pregled šestih domen, ki je skupen vsem našim sistemom. Navigacija, multimedijski sistem, telefon, apps, kar pomeni aplikacije, vozilo in sistem. Menijska kartica je sestavljena iz gumba za nazaj, gumba za dostop do priročnega menija in nepremične vrstice, ki združuje podatke o klimatizaciji. Sistem Erling 2 lahko vaše vozilo poveže s številnimi storitvami. Pri dostavi vozila vam osebje družbe Renault pomaga aktivirati storitve. Priročni meni vas vodi in je dostopen prek vseh menijev sistema Erling 2. Zagotavlja dodatne in ciljne informacije. Ta priročni meni omogoča dostop do uporabniškega priročnika in do uvodnega videoposnetka o sistemu Erling 2. Nekatere funkcije sistema Erling 2 lahko upravljate, pri tem pa lahko z očmi neprestano spremljate dogajanje na cesti. Preko stikala na volanskem drogu lahko na primer prilagajate glasnost ali pa z gumbi na volanu spremete oziroma prekinete telefonski klic. Odvisno od vozila, do številnih glavnih funkcij sistema Erling 2 lahko dostopate z ukazi poleg zaslona sistema. Tudi na primer do domače strani ali bližnjic do funkcij za pomoč pri vožnji. O večfunkcijsko osrednje upravljanje, ki omogoča komunikacijo s sistemom Erling 2, je pri vozilu novi Espas nameščeno na dvignjeno konzolo. Nekateri modeli naših prihodnjih vozil bodo prav tako opremljeni s tem upravljanjem.